Danes so položili temeljni kamen za novo sosesko Dečkovo naselje. Direkcija za infrastrukturo zaključila z nadgradnjo železniških odsekov. Planinsko društvo Laško išče oskrbnika na Šmohorju. Polzelski Hopsi premagali Helios. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Danes je bil položen temeljni kamen za gradnjo stanovanske soseske Dečkovo naselje DN10. Gre za največjo investicijo mestne občine Celje v tej finančni perspektivi, naložbo pa bo mestna občina speljala skupaj z družbo Nepremičnine Celje. V naslednjih mesecih bo tako na tem območju zraslo kar 6 več stanovanskih objektov. Mestna občina Celje je na območju DN10 že lani začela urejati komunalno infrastrukturo, v teh dneh pa je stekla tudi naložba celjske družbe Nepremičnine, ki bo zgradila bloke stanovanj. Kljub temu, da imamo v mestni občini Celje največje število javnih najemnih stanovanj v državi, si ne zatiskamo oči pred tem, da so potrebe še vedno velike. Okrog 500 je takih prosilcev, ki še vedno čakajo na stanovanje. Zato je tale nova gradnja, teh 142 stanovanj, izjemnega pomena za našo lokalno skupnost in izjemno smo veseli, da bomo lahko nekaj naredili tudi v tem pogledu naprej za naše občane. Saj veste, mlade družine, če jih želimo privabiti oziroma da ostane v naši mestni občini Celje, je to ena izmed ključnih pogojev. Celotna naložba bo stala več kot 16 milijonov evrov, skoraj 6 jih bosta za projekt namenili Evropska unija in država. Gradnja bo sicer potekala v dveh fazah. V prvi etapi bodo postavljena dva bloka, in, kar pomeni 50 stanovanj in garažna hiša. Rok za izvedbo je 12 mesecev, kar pomeni naslednje leto marca. Potem pa je za naslednjo fazo, drugo etapo, dodatnih 12 mesecev. V drugi etapi bo zgrajenih 92 stanovanj, kar pomeni, da bi, če bo vse šlo seveda pač po planu, v roku 2 let imeli 142 stanovanj. Gradnja bo energetsko učinkovita, pravijo. Pri snovanju so upoštevali sodobne bivanske standarde za trajnostno in kvalitetno življenjsko okolje. Stanovanja bodo namenjena tako mladim kot mladim družinam, za starejše bodo uredili oskrbovana stanovanja, nekaj pa jih bo namenjenih gibalno oviranim posameznikom ter osebam z okvaro vida ali sluha. Sicer največje povpraševanje je po stanovanjih za enočlanska gospodinstva, vendar pa je tako, da najmanj stanovanj oddamo za veččlanska gospodinstva oziroma za družine. Zaradi tega, ker je pri manjših gospodinstvih večja frekvenca in žal smo v zadnjih 2 letih oddali zgolj 10 stanovanj za 3 članske družine, ker enostavno teh stanovanj ni. Ko se enkrat, bom rekel, ljudje vselijo, ne vidijo več potrebe po preselitvi, je pa res tudi, da poskušamo del stanovanj, ki jih imamo, lastnih stanovanj, omogočiti zamenjavo našim že obstoječim najemnikom, ker se zelo veliko je, bom rekel, pač takšnih, ki so se vselili v naše stanovanje kot posameznik ali kot par, pa so potem jim je zrasla družina, ne, in se danes tišijo v garsonjeri 3 članska družina na 30 kvadratih in to so tudi ene od prioritet, ki jih pač poskušamo rešiti, zato da lahko zagotavljamo kakovostno bivalno okolje. Temeljni kamen sta poleg celjske podžupanje in direktorja družbe Nepremičnine položila direktorja na razpisu izbranih izvajalcev, podjetij Nivoeko in Remont. V začetku letošnjega leta je Direkcija za infrastrukturo zaključila z nadgradnjo železniških odsekov Rimske Toplice, Laško in Laško Celje, ki je potekala v okviru projekta nadgradnja železniške proge Zidani most Celje. V trenutno pa je v teku tudi nadgradnja odseka Zidani most Rimske Toplice, vključno s postajo Rimske Toplice ter izgradnjo izvennivojskega križanja v Rimskih Toplicah. Dela na tem odseku bodo zaključena predvidoma do oktobra letošnjega leta. Planinsko društvo Laško pa išče novega oskrbnika na Šmohorju. In tole leto in pol, zatem, ko je skrb za dom prevzela nova oskrbnica. Z novim oskrbnikom bo društvo pogodbo sklenilo za obdobje od 3 do 5 let z okvirno najemnino 420 evrov. Izbrani najemnik pa bo pred sklenitvijo pogodbe moral vplačati še varščino v višini 1700 evrov. Ponudbe zbirajo do 31. marca.
Še k športu. V uvodni tekmi košarkarske lige za prvaka so košarkarji Hopsov na svojem igrišču s 84-75 premagali Helios. V ligi za obstanek je početrtek izgubil na gostovanju pri Šenčurju, Šentjurčani pa so v svoji dvorani z 88-70 premagali moštvo Zlatoroga. Šentjur je v Hruševcu upravičil vlogo favorita, čeprav je že v uvodni četrtini ostal brez prvega organizatorja igre Špana, ameriški branilec Haynes pa je bil hitro obremenjen z osebnimi napakami. Na drugi strani so se Laščani, okrepljeni z izkušenim Igorjem Tratnikom, v Hruševcu predstavili v precej boljši luči kot pred slabimi tremi meseci. Šentjurčani so bili zelo razpoloženi pri metu z razdalje, saj so zadeli kar 12 trojk. Čebašek je pri zmagovalcih dosegal 28 točk. Mislim, da na koncu je odločila naša potrpežljivost, mogoče večja želja, pa mislim, da tudi v ključnih trenutkih, da smo odigrali pametno z glavo. Tako da prave odločitve, iskali smo prostega igralca in nismo bili sebični. In tudi na drugem koncu igrišča v obrambi smo delali vsi za enega. Težka tekma. Vedeli smo, kaj nas čaka, da Laščani, ki zdaj izgledajo povsem drugače, z dvema novima igralcema od tistega, kar so zadnjič prišli tule v Šentjur. Mi smo smolo, se nam je poškodoval prvi play Špan, takoj na začetku tekme. Vendar je njegovo vlogo dobro odigral mladi Tabak, tako da sem lahko s tem segmentom zadovoljen. Špano želim in upam, da bo se čim prej vrnil nazaj na igrišče, ker ga nujno potrebujemo v tej ligi za obstanek. Vsi ostali igralci so pa naredili svoje, odigrali še za njega. Imeli smo določen trenutku neke napake, majhna nihanja, vendar smo se hitro v teh nihanjih tudi pobrali. Odgovornost prevzel Čebašek in pa Pešič, ostali so tudi Rebec odigral tako, kot najbolje zna, tako da vsem igralcem moram čestitati na za to predstavo in pa seveda jutri treba vse skupaj pozabiti in se fokusirati na naslednje srečanje. Imeli smo naše momente, ki pa so žal trajali prekratko. Vedno spet so se pojavljali te, ko priješ bliz, narediš dve, tri glupe napake iz nerazumljivih razlogov in ja, predvsem v prvem polčasu smo jim pustili odprte šute za tri. Šentjur je to sprejel z odprtimi rokami in lahko rečem, igralci so se razigrali in zaslužena zmaga Šentjur. Laščani bodo v naslednjem krogu gostovali pri Termah Olimija v Podčetrtku. Mi gremo tja se boriti, dobesedno gremo zgriziti parket. Ne bom rekel, da se ne more ponoviti, ampak verjamem, da težko, da bomo odigrali še eno tekmo tako slabo, kot smo gori odigrali. Poznamo jih zdaj zelo dobro in na njih smo pripravili in kaj ne rečem, na zmago. Šentjurčani bodo v naslednjem krogu gostovali pri vodilni zasedbi lige za obstanek Šenčurju. No, mislim, da je to za nas v tej ligi mogoče najlažja tekma, brez kakšnega okoli pritiska lahko fanti odigrajo. Šli bomo svoje v Šentjur s svojim samim ciljem, da jih presenetimo, da zmagamo, kajti teh zmag se v gosteh nismo kaj veliko veselili in prav bilo, da se to obrne. Odkaj se odpravljamo zmago, da jim vrnemo za prvi del sezone. Mislim, da če bomo kompletni, da jih lahko presenetimo. Jutri bo sprva pretežno oblačno, padavine bodo dopoldne povsod ponehale. Popoldne se bo delno zjasnilo. Burja na Primorskem bo popoldne ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -4, na Primorskem okoli 7, najvišje dnevne od 4 do 10, na Primorskem do 13 stopinj. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, padavine bodo dopoldne večinoma ponehale. Popoldne se bo od zahoda jasnilo, ob severnem Jadranu bo še pihala šibka do zmerna burja. V četrtek bo sprva pretežno jasno in ponekod po nižinah tudi megleno, popoldne pa se bo od zahoda pooblačilo, zapihal bo jugozahodni veter. V petek bo oblačno z občasnimi padavinami. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost, lepo se imejte in bodite z nami tudi jutri ob 18.30. Nasvidenje.